V labirint gre najprej osnovna šola 8 talcev Logatec, tja gre Pija, usmerjal pa jo bo kapetan Matej. Iz pobranih črk obe ekipi sestavljata najdaljšo možno besedo, pomoč navijačev pa lahko izkoristi le ekipa, ki je črke tudi pobirala. Podrobnejša pravila igre si lahko preberete na naši spletni strani. Takole, vijoličasti, smo pripravljeni, naj vam bo torej labirint naklonjen. Stop, na levi imaš črko. Imaš jo? Naprej. Še. Stop, na desni črka. Imaš. Na levo. Naravnost. Pred sabo črka. Naprej. Še malo naprej. Evo, črka. Krog se obrn. Na levo malo. Na desno, naprej. Pred sabo črka. Na desno. Na desni imaš črko. Naprej. Še. Malo na levo. Imaš črko pred sabo. Nazaj, čist nazaj, za 180. Tako ja. Malo na levo. Naprej. Še malo na levo. Na levo. Še na levo. Še na levo. Naprej. Še enkrat na levo. Naprej. Malo na levo. Ne, na desno, ja. Imaš črko pod sabo. Nazaj. Ja, uspelo vam je, tudi tale P je prišel do vas. Vseh 8 črk za osnovno šolo. 8 talcev Logatec. Tudi rumeni so spet na svojih mestih. Zdaj pa imate oboji 30 sekund časa za premetavanje črk. Pa začnimo. Sekunce je izteklo, vijoličasti, kaj ste našli? Volan. Dobro, imate pa seveda še možnost pomoči vaših navijačev. Ste našli kaj daljšega? Kaj? Ja, isto je, pet črk. Ja, isto je. Čas se počasi izteka, boste ostali torej pri volanu. Dobro, poglejmo še, kaj ste našli Štajerci. Njiva, aha, o tem ste se pa ravno vi prej pogovarjali. Njiva in volan, poglejmo, če sta besedi ustrezni. Volan in njiva, obe besedi seveda ustrezni, kar pomeni 13 točk za vijoličaste in 5 točk za rumene. Če ste tudi vi doma reševali tole zagonetko, tale naš skrebel, naj vam izdam, da je najdaljša beseda iz telih 8 črk paviljon. To bi se dalo sestaviti, ampak verjamem, da je včasih takole besedo kar težko najti. Zdaj pa se bodo z možganskim labirintom spopadli še rumeni. Črke bo iskal Erazem, usmerjal pa ga bo Blaž. Levo roko na tleh, pod kotko. Naravno, naprej, z desno roko, tipaj na tleh, bravo, naprej, pred sabo, z levo roko, na tleh, pot, ja, naprej, desno, malo desno, gor, hiter v hribt, gor, hiter gor, pod sabo imaš črko, pojdi nazaj, naprej, pojdi naprej, desno za zidom, še, Naravnost, levo, malo bolj levo, za kocko, še bolj naprej, hiter, naprej, pred sabo imaš na tleh, nazaj, naravnost, pred sabo imaš, desno roko na tleh, bolj nazaj še, bolj desno, naprej, stegni roko, naprej, desno, naravnost, spodi pobir, pod sabo imaš.
naravnost, levo, zazid, levo, ne, zazid, naravnost, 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 levo, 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 naprej, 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 umaknem si kocko, desno, desno, naravnost, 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 desno, za zidom, za zidom, za zidom, naprej, pred sabo, na tleh, na tleh, na tleh. Ja, uspelo je tudi vam 8 točk za oblotnico. Danes smo v labirintu 100-odstotno uspešni. Poglejmo, kako uspešni pa bodo tekmovalci pri sestavljanju najdaljše besede. Pa začnimo. Obe ekipi zelo vneto pišeta, saj bo šlo. Hitro, hitro, hitro. Čas se je iztekel, poglejmo najprej, kaj ste našli rumeni. Dimnikar. Navijači se strinjate s to besedo. Ja, daljšo bi težko našli, poglejmo še, kaj ste pa našli vijoličasti. Kat. Dobro, pa poglejmo, če sta besedi ustrezni. Dimnikar seveda je in je najdaljša možna beseda tudi kat, kar pomeni 3 točke za vijoličaste in največ možnih 16 za rumeno ekipo.